Pozdravljene, drage gledalke in cenjeni gledalci v duhovnih popotovanjih. Havaji ležijo sredi Tihega oceana. Otočje je sestavljeno iz 132 otokov, od tega je 8 glavnih. Havaji, Maui, Kahaolawe, Lanai, Malaokai, Oahu, Kauai in Niihau. Prvotni prebivalci havajskega otočja izvirajo iz Polinezije, točneje Tahitija. Njihov jezik pozna 13 črk. Od prihoda Jamesa Cooka avtoktoni Havajci belce kličejo haole, kar pomeni brez božje sape, brez življenja. Označuje kulturno aroganco, etnično superiornost tistih, ki so prinesli bolezen, strah in smrt havajski kulturi. Po odkritju havajskega otočja je zgodovina odšla drugo pot. Nastalo je havajsko kraljestvo, imenovano Hawaiian Kingdom, Havajska republika z imenom Hawaiian Republic. Od leta 1959 so Havajski otoki ena od držav Združenih držav Amerike. Kljub prisilnemu pokristjanjevanju se je havajska kultura ohranila z ustnim izročilom vse do danes. Duhovno znanje in modrost podaja humu, kar v havajskem jeziku pomeni učitelj. Havajska kultura pozna kar nekaj božanstev, ki so praviloma prikazane v fizični podobi. Tako je Bog nebes in zemlje, Kane, manifestiral na tem dolgom stoletji skritem delcu sveta s svojimi pomočniki vulkanske gore, prekrasno obalo, posul otoke z rastjem tropskih sadežev in bujnim cvetjem, ki po nekaterih delih obarvajo zaplate gora svojo vijoličasto barvo in dajejo otočju sveže sladkast vonj ter vabijo, da jih začutiš v tem večnem trenutku. Ples hula je tako postal srce in duša havajskih ljudi, ki ga uporabljajo, kadar želijo govoriti s svojimi božanstvi. Vsakdo med nami si je verjetno kdaj zaželel, da bi bil na Havajih. In danes bomo šli v osrčje Tihega oceana, na havajsko otočje. Z nami je Sanja Tratar in pozdravljena, Sanja. In Sanja nam bo povedala danes, kako je tam, ker ona živi tam že 8 let. In da kar začneva, ki je pravzaprav živiš. Havaji ležijo sredi Tihega oceana in to je v bistvu skupina otokov, ki jih je čez to v bistvu. Glavnih je približno 7. Najbolj južni otok je The Big Island of Hawaii, ki ga tudi imenuje samo Havaji. In to je zelo ognjen otok, tam tudi deluje edini delujoči velikan, Mauna Kea. In tudi vse, ko prijaš na ta otok, je zelo tudi tako ognjena energija je zelo, vse je črno in tudi recimo, ko vzdihneš, imaš tako občutek, kakor da je zrak malo sajast, no? Da ima malo tako dim, kot dim, ali kako? Kot dim, tako, neka taka, oni Havajci jo imenujejo fog z V-jem, kar je neka različica foga, kar pomeni megla, v bistvu vog je volcanic fog, se pravi vulkanska megla. No, in to je pač ognjen otok. Naslednji je Maui. To je zelo zračni otok, ker se veliko različnih ljudi pač prihaja tja, veliko različnih dejavnosti, veliko različic. Naslednji je Oahu. To gremo zdaj gor proti severu. Tam pač leži glavno mesto, Honolulu. In to je pač najbolj turističen otok, zelo velika populacija, industrija, turizem v glavnem. Pač to je zemlja in na otoku, kjer jaz živim, je pač najbolj severni otok in se imenuje Kauai.
Tam je pa voda tist glavni element. V bistvu, Kauai je najbolj vlažni otok od vseh otokov, ima tudi najvlažnejšo točko na celem svetu. To je na gori Mount Waialeale. Tam dežuje tudi po 360 dni na leto. In to je zelo velik, ne? Ne tako, to ni zdaj tako, da mi občutimo ta dež vedno, ne? Ampak ker pač dežuje v kraterju samem. To je nedelujoč krater, ki je obdan z poraščenim tropskim gozdom in ima pač slapove, ki padajo noter v krater in potem je ena taka velika reka, ki prihaja ven in deli vodo po celem otoku. In tam so potem tudi različne mehne gorice in velik slapov. Mislim, kamorkoli pogledaš, so slapovi in tako. Ja, in kako si se kot Slovenka znašla na Kauai? Zelo naključno, sam na ključi ni, ne. Tako da sem spoznala eno punco in v pol ure tega spoznanja mi je ona povedala vse o tem otoku. Prav o tem otoku konkretno in o vsem, kar ta otok ima. Ne? Predvsem je podarila tele naravne specialitete. No? Naravo. Pač naravo, ja. Predvsem je podarila, da veliko dežuje, ampak da to ni ne vem kakšen problem, ker dežuje tako po pol ure in po pol ure dežuje, ko neha, takoj sonce vse svoje veličini pač pride ven in veter vse posuši in kakor da se nič ni nikoli zgodil. To je rekla, da nikoli ni noben bolan, kar je bil tudi moj problem po zimi tukaj in da so pač ljudje, da se ne obremenjujejo tako z materialnimi stvarmi in da je res tis raj na zemlji, nekaj, na en tak način mi ona to predstavlja. In ker potem sem malo vprašala tako o budžetu in tako in je rekla, da je zelo, da se da zelo, zelo pocen v bistvu čez pride, če posebej, če gre za tako krajši čas. No in v 3 mesecih sem si jaz karto zrihtala, je bilo še kar pocen in pač sem delala proti temu, da bi si plačala to karto in potem sem šla z enim svojim prijateljem, sva šla. In ta drugič, ko sem pa prišla, sem si vzela največ, kar sem mogla, kar je bilo 3 mesece, brez zaprosaš za neko vizo. In sem lepo potovala in izkušala naravo in sem se nekako najdla, zlila sem se s tem in to je me najbolj pasalo in v bistvu nisem hotela iti več nazaj, samo nisem imela nobene v bistvu možnosti, ne. Tako, če bi mogla pogledati razloge oziroma kaj bi meni lahko, kaj je tisto, kar bi mi omogočilo, da ostanem tam, ne. Ni bilo niti enega razloga, ne. Je bilo zelo težko tako z umom nekako doseči te sanje, ne. Ampak tako fizično, ne, sem rekla, če na tisti dan, ki bi mogla iti, ne, sem imela vse spokano in tako, ampak sem rekla, če pa ne grem na ta avion, ne, bom pa tukaj ostala, ne. Tako da, če ne grem, ne, potem bom jaz tukaj. In tako sem rekla, ok, to bom naredila in vse kako v redu, ne grem na avion in bom pač ostala tukaj. In potem sem poklicala domov in sem rekla, ne pridem in bom zaenkrat tukaj in potem bom videla, kako bo. In zdaj sem že na Havajih 8 let. Ne. In si uredila življenje in imaš družinico z 2 otrokoma. Ja. In kako si se pa srečevala z njihovo kulturo? Ja, zelo pozen je tako, ta kultura njihova, ne tako, da kultura, mene je tako zelo narava potegnila, ne. Kultura pa potem, malo kasneje, ko sem v bistvu, ko sem jih pač, recimo kultura je zelo tako, hula je ta največji ples, ne, to je havajski ples, ki je tako dramatično komentira pesmi. V bistvu so zgodbe, ki so pokazane s kretnami in s koraki, s kretnami roki in koraki. In to je v bistvu, to je ženski del hule, moški pa pač imajo bolj tako na vokalih pa na bobnih pa tako. Sporočilo v bistvu je samo ustno, nič havajske zgodovine ni napisano. Zdaj imajo neke povzetke in tako in tudi
Ampak tako, kako se je sporočilo prenašalo, je bilo pa večinoma ustno oziroma s plesom. Ne? In jaz, meni je to prišlo, recimo, ko sem bila tam že ne tri leta. Si se prvič srečala s njihovim plesom hulo. In, ja, in... V bistvu sem hulo videvala skozi, samo me ni tako, ni mi pritegnila neke pozornosti. Dokler nisem, ker sem je zdela tako mečko dolgočasna, no? Če sem odkrita. Ampak potem pa enkrat, ko sem pa res ti spogledala, ne, so mi pa te ženske zžarevale nekaj, kar sem bi jaz želela zase tudi. Ne. In kaj je to? To je pa neko zrelost in ženstvenost. Zelo malo se govori, no? Zelo malo govori, ampak tako, kakor živijo življenje, ne? V tem aloha, ne? Smislu, to je pač za njih tisto najviše, kar lahko dosežeš, ne? Ker drugega ne poznajo. Boginja ognja je Pele, impulzivna boginja vulkanu, ki zna biti nežna in ljubeča, čista kot njen hapu praprotni gost in kukuji drevesa. Pelina rdeča lava in tresoča se zemlja vzbuja v človeku strah in spoštovanje. Po legendi je bilo nekoč Pele dolgčas in je prosila svojo mlajšo sestro Lako naj jo zabava. Laka je takoj pričela oponašati kroženje vetra pod vodstvom boginje vetra Lamao Mao. Z ritmičnim valovanjem iz ene in druge strani oponašala valovanje morja ter tako častila boginjo morja, Kulo. Oponašala je gibanje dreves, cvetic, slapov in neba ter izkazovala čast njihovim bogovom. Pele je bila očarana in je zaploskala. Ko je to slišal bog glasbe in plesa, Lono, je na Maurici pobegnil z neba in se poročil z Lako. Tako je nastala Hula in Laka njena boginja. Hula je ples, ki ga ponavadi spremlja pesem oziroma mele, Havajci imenujejo to pesem. V bistvu je ples, ki dramatično komentira na mele, na pesem. In spremljajo tudi tradicionalni teli instrumenti, bobni, ukulele, to je pač šeststrunski taka mala kitarca. Potem je veliko instrumentov narejenih iz bambusa, ili so pač tele ropotulce iz teh buč, ukrašene s peri in tako. Hula je v bistvu ples, ki komentira. Začela se je pač kot zabavanje poglavarjev. Se je pa tudi plesala na teh svetih mestih kot darovanje bogovom. Po mojem mnenju, moraš ali plesati hulo ali pa biti tist v havajskem ne krogu, družinskem krogu, pač v tej havajski družini Ohana, oni imenujejo, da res lahko to absorbiraš nekako. Meni je zelo, zelo težko opredeliti, ne? Ker imam pač svoje izkušnje. Ne? Samo zame je zelo duhovno, zame je tako način življenja. Ne? Potencial vidim v teh skupinah, ki se imenujejo halavi, ker je glavna dejavnost je hula, vendar ni edina. Ne? Obravnavamo vse. Od botanike do jezika, do pač zgodovine in zgodovine te kraljevine in pač vse, cela znanost. Ne? Evropejci poznamo aloha kot havajski pozdrav. A je to samo pozdrav ali še kaj globega? To je v bistvu havajski pozdrav za dobar dan, za nasvidenje. Aloha je tudi tako, recimo Havajci, ko se pogovarjajo, ne, in če recimo, če bo kdo kihnil, bo je tudi rekel aloha, aloha, live aloha, ne, to je njihov moto, to pomeni živi življenje v alohi, kar je mir, ljubezen, sočutje do drugega, mislim, res čist
se mi zdi, da povzamejo čisto vse religije, ampak zelo v takem preprostem smislu, ne? Ni tako, da bi bilo nič napisanega, ne? Tako da v bistvu moraš res sam začeti tako proti temu živeti, ne? In jaz sem, s tem naprimer, živeti misliš, s tem, ne proti temu. S tem, ampak da težiš, da to dosežeš, ker ni lahko, ne? Ker imamo vse te nepotrebne stvari, ki nam ne služijo, ne? Meni, jaz sem pa še začela plesati, ne, in to s plesom je v bistvu kakor recimo z jogo, prijem dosežeš ene višje, samo meditacijo, ne, najvišjo stopno joge, moraš iti še preko teh telesnih, ne, in tako je tudi, se mi zdi, pri huli, ko plešeš, ne, pa si toliko prisoten v zdaj, ne, da v vsakem gibu, ne, da ne vem, res dosežeš neko, ne, mislim, dosežeš, ne ta prvič, ne, ampak časoma, ko plešeš, ko se čisto sem, kar hula pač, kar hula zajema, čisto sem tem dosežeš neko nirvano, mogoče, ne, na koncu. Zanimivo. Hula izgleda zelo enostaven ples, tako kot da vse lepo teče, a ne? Tako zelo enostavno izgleda. Ali je to enostaven ples, ali je to pač, kako poteka ta ples, kaj vsebuje, vsebina plesa me zanima, a je vsak ples drugačen, kaj sporoča? Ja, hula je zelo, zelo drugačen, vsak ples je drugačen. Vsaka pesem opeva oziroma nakazuje, poje o nečem. Ponovadi je zadeva, v katerem poje, zelo nekaj tatga preprostega, recimo o rožici, potem bo lahko poje o ptici, lahko poje, ampak vedno ima en tak globi smisel, vedno je tako ena metafora oziroma simbol za nekaj globega. Recimo lahko hula lahko tudi poje zelo v nečem bojevitem, recimo tale boginja Pele, ne? Boginja vulkanov in ognja, ona je zelo taka, ona je bojevnica, ne? In tudi zaščitnica otokov in kako se ona bori, ne? To je zelo tako bojevito in poteze v huli, same poteze so zelo ostre in niso li grobe, ampak so zelo take, bom rekla, maskularne, ne? Na to prava beseda, se spomnim. Ja. Ne? Zelo tako, lahko, se pravi, lahko poje v zelo nežni rožici, ki razdaja neko mamni von in lahko je zelo tako sensibilno, ne? Lahko pa je zelo grobo, odločno, zaščitniško. V bistvu namesto knjige, ne? To je izročilo ljudem, ne? Oziroma bogovom, ker hulo so plesali tudi bogovom na teh svetih mestih, ne, ko so dajali te dajatve, dajatve oziroma žrtvovanja. Ne. To so tudi veliko, so v bistvu bogovom, ne, samo zdaj, dan danes, pa delajo to ljudem. V bistvu plešajo ljudem. Da razdajajo v bistvu ljubezen, v bistvu imajo nekaj, kakor pesmi, ne, kakor poezija je to. Tako, da v človeku, v vsakem posamezniku zbudi neki, vsak posameznik doživi nekaj drugega, ne, to je zelo individualna izkušnja, ne, ampak moraš biti res tudi kot gledalec prisoten, ko gledaš hulo, ne. Ne moreš, ni to tako, da bilo zelo samo vizualno. Nekje, ko sem gledala tako hulo, sem videla, da so dale ženske takole roke v bok, v začetku in na koncu. Kaj to pomeni? To pomeni, da to je invokacija. Na začetku je invokacija v havajskem jeziku in v bistvu povejo, to je pesem o tem pa tem. To je pesem o kavajski roži Mokihani. In na koncu, ko dajo tako roke, spet v havajščini izrečemo invokacijo, to je bila pesem o tem pa tem, to je bila zgodba o tem pa tem. Ne vem, če bi to omenila, ampak poznamo dve vrsti hule. Ena je tista, ki je nastala
res tisto originalno, ne, s temi polinezijci, ko so se najprej naselili na otoke. Se pravi, to je pred odkritjem, ko je Cook, kapitan James Cook odkril Kauai, oziroma Hawaii na splošno. Takrat se je hula mogla spremeniti, ženske so pač mogle biti malo bolj pokrite in to je zaradi teh krščanskih moralnih vplivov, ne? Ker takrat so zelo na veliko začeli tudi pokristjanjevanje Havajev. Ne? In takrat se je hula spremenila. V bistvu na tako malo bolj melodično, mečkem bolj tako po zahodnjaškimi normami. No. Pa vendar skriva v sebi kakšno modrost, ki je v bistvu skrita in, in se razkriva samo nekaterim. Ja, in to je še posebej s to prvo zvrstjo hule kahiko, ki je nastala predno so zahodnjaki prišli, kajti ta hula res govori tem, govori sebi enakim, v bistvu govori sebi enakim, če nisi iz Havajev, ne razumeš, o čem govori in tudi potem nima melodije, nima ničesar, tako da res moraš biti tisto eno s Havaji, da razumeš kahiko. Tudi veliko bobnov je, veliko takih, v bistvu meni je bolj všečno. Kakor tista. Ja. Hula plesavke nosijo tudi venčke okrog vratu in okrog glave. Ima to kakšen poseben pomen? Ko si ti v halau, ne? Halau je šola hule, ne? In v bistvu je, jo vodi učiteljica je kumu hula in to je tvoj kumu. In to je vir znanja. In ona v bistvu, vsak halau ima svoje načine, svoje rože za različne plese. In ona pač izbere, katere rože bomo tokrat v bistvu žrtvovali, zato ker jih moraš utrgati in to rožice umrejo. In to je v bistvu kot ena daritev. Ne? In potem si naredimo, sami si naredimo tele venčke in še se imenuje lej in potem še hakulej, pač gre okrog glave in na gležnjih imamo tudi. Ponovat imamo na gležnjih narejene iz praproti, ki jih moramo tudi same delati. To vse zahteva res tako prisotnost. Ne? Tudi, ko trgaš rožico, na kakšen način jo trgaš, na katere liste moraš pustiti in pač kako se moraš pač temu zahvaliti. In v bistvu vse to, ko ti prideš na ta hejav, na to sveto mesto, ne, na odr, da pač plešeš bogovom oziroma publiki, ne, v današnjem smislu plešeš v bistvu v publiki, vse to zahteva res tako zelo veliko pač pripravljenost, ne, moraš biti res pripravljen tudi za vso svojo opremo in za sam. Duhovnost je pač v tebi, ne? Kakšno razliko vidiš Slovenija, Havaji, oziroma tam, kot ti živiš? Je ogromno, ne? Že prej je bila ogromna, zdaj pa še mečkam večja, ne? Se mi zdi, odkar Slovenija postala pač članica Evropske unije, se mi zdi, da je veliko bolj, veliko več potrošništva, ne? Na Havajih seveda moram živeti življenje, moram delati, da preživim svojo družino, plačujem pač stroške, ne? In tako seveda je treba delati, ne? Življenje in življenje pač, kjerkoli si, denar je sredstvo, ne? Ampak vsaj imamo tist nek beg, ki lahko res pobegneš v, ne vem, ali ocean, ne? Delaš 8 ur in si res ti sotrujen in jaz grem recimo po otroke, ne, in potem gremo plavati, ne, oziroma gremo nekam skočiti v morje, sam nekam, ali pa v reko, nekam, da se lahko malo odvijemo, ne, iz te polovice dneva, ne. In recimo tukaj se mi pa zdi, kakor da ljudje pač nima drugega, ne, zapravljajo denar. Ne, res je tako zavedljivo, te distrakcije so toliko močne, ne.
moda, pa pač, da si v koraku z modo. In ne samo to, no tudi pač tempo je drugačen, ne? Ni tisto, da bi lahko se odprl naravi, tako se mi zdi, da malo blokira vse skupaj. Tudi tako, da stopaš v naravo, je treba kar nekaj truda, ne? Oziroma časa ti zmanjkuje. Tam imaš pa res ti tako, mislim, en ovink, no. Se peleš, pa se lahko spomniš, pa rečeš, ok, bom tle razvil, pa brisače, pa vse imamo itak v avtu, oziroma parejo, kar so te rute havajske. Tako da je zelo fino, no. Težko je tudi, ne, ampak je fino. Bi na koncu še kaj našim gledalcem povedala oziroma pokazala? Ahuli. Ja, hula je tako, da v bistvu, ne, zakaj, jaz ne morem plesati hula zdaj, zato ker je zelo sveta stvar in jaz sem še zelo začetna učenka. Ne morem plesati, no, lahko samo mogoče kakšno kretnjo pokažem. Ja, recimo o rožici Mohikani, ki je. Rožica Mokihana je avtoktona roža Kavaja, ki je zdaj seveda na vseh otokih, ampak je pa prvič zrasla na Kavaju. No, in lahko mečkam pokažem, no, ampak res mečkam. V bistvu se povezuje in takole. Dež pada na zemljo, v bistvu solze nebes, oni rečejo, in namoči zemljo, ki nahrani drevo, ki izrodi popek Mokihane. Ta se odpira proti in pogleda proti hribom, ne, na ta način. In potem s srčnostjo razdaja ljubezen vsakomur, ki je to pripravljen videti. In potem zaključiš in potem daš roke tako in rečeš, to je bila zgodba o ti pač roži Mokihani. Samo je zelo, zelo, zelo lepo. Samo zdaj lepo nisem mogla, no, tako povedati. Hvala, Sanja, za današnji pogovor in do svidenja. Srečno pot nazaj na Havaje. Hvala.